Ja, kaj pa je zdaj to? Tole, dragi moji, je Nikon Coolpixel 820 z neverjetnim 30-kratnim optičnim superzoomom, s katerim se lahko čudežno približate motivom, ki so daleč, daleč, daleč. Ter kjerkoli posnamete fotografije, ki jih želite. Zato sem ga tudi na mimovrste.com kupil svojemu očetu. In zdaj me skos hoče slikati. Čeprav sem daleč! Približajte si svet s fotoaparatom Nikon Coolpixel 820 za samo 229 evrov. Mimovrste.com. Nakupujmo z nasmehom.